Matej Fišer, fotograf, publicist in avtor številnih knjig, fotografija, pisanje in kulinarika, to so področja, katerim ste posvetili del svojega življenja, drži? Ja, vsekakor, mislim, to je neka, bom rekel, nek zelo hobi, ampak že skoraj profesionalni hobi, ampak je zanimivo, ker se te stvari se bi si zelo mešajo. Grejo z roko v roki. Tako, ja, grejo z roko v roki, pa nekako ka en medij, se pravi, en način ne more povedati, lahko dopolniš z drugim, se pravi, to, kaj tekstualno, se z vizualno dopolnjuje in kontra. Ne? Rojeni ste v Murski Soboti, živite pa na Dunaju. Kako pogosto pa prihajate domov v Prekmurje? No, jaz sem bisi relativno veliko v Murski Soboti, ker pač, jaz sem šel bisi od doma s 14 leti na srednjo šolo za oblikovanje in fotografijo v Ljubljano, ne, in potem sem tam tudi študiral in potem smo se pa preselili na, mislim, to na delu tudi je, in potem smo se pa preselili na Dunaj, tako da smo skozi nad v tem trikotniku nekako Murska Sobota ali Ljubljana, Murska Sobota, Dunaj in pač to nenehno prihajanje in odhajanje ti tudi nekako da mogoče možnost pogleda od zunaj, ne? Krati od znotraj, krati od zunaj. Ne? To, ne. Kar je zelo dobro. Te v primerjavi s Prekmurjem, na Dunaju vse najverjetneje teče hitreje. Kateri tempo pa vam bolj ustreza? Oziroma, dogovorila sva se pred podcastom, da se ja, bova tikala. Tako, ja, so lahko na ti, ker so mogoče z podobne branže. V bistvu Dunaj sam niti ni tako hitro mesto, ne? Se pravi, med, ne vem, če bi primerjali neki London ali pa Paris ali pa kamo še New York, ne? Dunaj je v primerjavi s temi mesti je zelo počasno mesto, mesto, kjer se nič ne zgodi z danes na jutri, ni tistega, kar može zdaj takoj vse, ne? Ker to je pač neka ta tradicija, ta dunajska, ki je vse, kar je kdajkoli bilo ali pa je izumljeno, je še vedno živo. To jaz rad povem, da recimo, če gledamo transport, ne, na Dunaju vozi še vse, se pravi od konjske vprege do se pravi teh novodobnih električnih skirojev, imaš letalo, imaš ladjo, imaš tramvaj, imaš, se pravi, Dunaj nekako je tisto mesto, ki gleda hkrati naprej in hkrati pa vidiš ohranja, tako, ne, hkrati pa vidiš no, vso to zgodovino, ne. Tako da, ja, ja, definitivno je Murska Sobota na drugih obratih, kar pa bi si niti ni tako slabo, ne, tako da, bom rekel, eni hodijo na Dunaj za vikend, mi hodimo v Mursko Soboto za vikend, ne, tako da imaš neki ta balans. Nekrat, po drugi strani pa, sicer Dunaj je prometno zelo dobro povezan, ne vem, greš na podzemno, pa ne, si v 15 minutah kjerkoli. Je pa res, da v Murski Soboti pa imaš, ne vem, 3 minute do košarkaškega igrišča, 10 minut do golf igrišča, 5 minut do kopališča, tako da, mislim, to pa so druge prednosti, ne vem, si fazaneriji hitro, si v mestu hitro, mislim, ja, vsako mesto ima neke svoje prednosti in te neki mali formati imajo to neko udobje, po drugi strani pa pač domačnost, po drugi strani pa pač ne more pa imeti, ne vem, ne. Tako opere, velikih obratov, ali pa ja. Ne vem kaj, ne. Mislim, YouTube še niso špilali v Soboti, ne. Ne, res. Ja. Soboti se še bova vrnila. Ja. 5 avtorskih knjig oziroma 6, 100 leta zadnjo, tradicionalna prekmurska kuharica, Goričko kuhinja v naravi, Prlekija, zgodba v 7 flašah, Ostrige v Evropi in nazadnje Balkan Ekspres, kuharica z vonjem in okusom, ter še ena knjiga, Beograd, kuvar, kokbuk, das kokbuk, kjer je soavtor Ivan Čanović. To niso samo kuharice, to so tudi paše za oči, kdor jih je prelistal, ve, da so zelo zanimive. Že same naslovnice so zelo na tak atraktiven način predstavljene, na vsake ena ženska. Kaj vas bolj veseli? Ustvarjanje fotografije, kjer je vsak detalj pod nadzorom, ali na drugi strani kuhanje, kjer lahko pride tudi do nepredvidljivih situacij? Ja, v bistvu je tak, ne, zdaj te knjige, ja, definitivno je ta neki pač skozi to serijo, če jih tako poimenujemo, so malo neki prepoznaven način, se pravi, govorjenja in
Eno je ta tekstualni del, ne? Se pravi, ti si probaš skozi tekst, nekaj povejati, s tem, ko pravim, če glih vizualno zgledajo zelo podobno, je bi se vsak je čist drugačen koncept. Recimo, prva je bila ta, bom rekel, kako ta zajčja luknja, ne, Prekmurja, v kjero spadeš in imaš eno, v drugi svet se ti odpre in zato prav nisem delal recimo na stereotipih, ne. Se pravi, ni štorkle, ni mlina, ne tega, tako da, ker se mi zdi, da te sami pri teh stereotipih se vedno prehitro zadovolimo, ne. In ti bi se neko, ne vem, ko nekaj Prekmurje, če ga gleda neki tujec s temi stereotipi, prevladajo na tem, da obstaja tudi še drugi pogled, ne. In zato sem šel bi se v to neko, rekel tako, urbano, se pravi, tudi malo meščansko, bo neko, v pozitivnem pogledu idejo, ker te neke zgodbice, ne, zgodbice, ki so neko vezivo teh receptov, so skoraj bolj pomembne, kot pa same recepti. Zato, ker recepti so klasični recepti, je pa res, da so recepti namenjeni novim generacijam. Mislim, ne predstavljam si, da neko gospo, ki že 50 let nekaj kuha po nekem svojem sistemu, da bi jo zdaj učil, da to ni v redu. Je pa v redu, da nove generacije, se pravi nove generacije, ki imajo ta okus, ki nosijo okus seboj, tudi če grejo nekam ven, imajo ta okus teh domačih jedi, ki pa veliko krat ne ostajajo zapisane. Ne? In to je ta ideja, ne? Da mi probamo zapisati tudi za tiste, ki imajo okus, ki ne kuhajo, da lahko te jedi poustvarijo. Ne? Zdaj pa, če so v Kanadi, ali pa, če so na Dunaju, ali pa, če so doma. In to je bazična ideja. Pol meni je pa velik izziv, ko pač, ko imam ta vizualni background, ne? Tudi s srednje šole pa to, kako predstaviti nek okus skozi vizual, ne? Se pravi skozi fotografijo, ne? Ker ni nujno, pač juhe so taki primer, ker juha, ne? Zdaj, če bi vse juhe slikali takšne, kak so, ne? Je pa točno ena fleha, ampak ena malo bolj oranžna, druga vremena, tako je, ne? Ampak ti probaš bi si skozi to povejati nekaj več, kot tisti okus je po spomin, ne? In to je, ne? In zdaj, če mi, ne vem, če imamo nek spomin na neko jed ali pa na neko situacijo, ne, nam mogoče lahko tako, kako bom rekel, ta prostorska magdalenica, ne, in nam bi si neka jed sproži, se pravi, nek okus nam sproži nek spomin, ki je pa od vsakega človeka drugače, ne, on ima neke situacije, kjer je nekoga srečal, ali pa ko bi v dobri družbi, ali pa ne vem kaj, in to je to, ne, se pravi, to je tista razlika teh receptov, ki so klasični, ampak vsakemu pa pričara neko zgodbo, drugo, ne, in to je bi si ideja teh knjig generalno, ne, ki pa se recimo, ne vem, pri Goričkem, če je bila prekmurska zelo tak soboška, ne, bom rekel, pa tudi tradicionalna, je Goričko, smo šli Goričko v vizualno v en, ja, to je zanimivo, ne, prav, Goričko je prav vizualno zanimivo, tako že na naslovnici je smučarka, ne, in zakaj je smučarka? Zato, ker enkrat sem bil pri gostilni Siartu, ki je zdaj zaprta, recimo v Pucuncih, ne, in je prišel en gospod zvaneče in je rekel, ti nikom ne mreš bolj še vino vdati, kako so smučari Sobote, ne. Se pravi, včasih je bilo v Mačkovcih smučišče, ne, in to, ko so kao Sobočanci tisto kjojeno vino, ki pivali so oni, to je najboljša cena, kaj si dobil. In zato sem dal, bi si, to smučarko gor. Ja, pa bi si noter v samih fotografijah je pa ena tehnika uporabljena, kjer se pravi bleach bypass. To je pa ena filmska tehnika, kjer je naredil Kazuo Miyagawa za Kurosaki. To je bi si en japonski kamerman bil, ker je bil kemik krati in bi si nišče ne ve, kak je on to delal. Je pa bi si ideja to, da se pravi, ti si pri filmu klasično, ko si ga razvijal, ne, si imel ti developer, bleacher pa fixer, ne. Se pravi, bleacher je potegnil srebro ven, ne. On je pa bi si ta skip, se pravi, bleach bypass, ki je skip, se pravi, ker ti to srebro ne odpustiš in ima slika en takši srebrni štih, ne.
In kaj je zanimivo, ne, to je meni, to je takšen črni srebrni štih in te smo se bisi, s dizajnerji z studijo Antolin delo, a smo se menili, pa to upaš narediti, pa to je vse tako nekako zabito, pa to ne, sem rekel, gledaj, če kje, je na Goričkem še en ta črni lejer v, tak srebrni lejer v podtonu in to smo, to smo pač, sem rekel, gledaj, to je pač projekt, kakšen je, dajmo, ne, mislim, probamo. Je pa recimo, recimo, ne vem, Roger Deakins je delo, film mes, tudi, Saving Private Ryan je narejen na ta Bleach Pass, Bleach Bypass. To je takšna ena zelo, bi rekel, tehnično, fotografsko, zelo narobe, vse narobe, ne? Ampak, ko ti pa gre v zgodbo, je pa super, ne vem. In tako da to je. Pole pa Prlekija pa zelo filmsko narejena, so kar je. To je pa spet zgodba v sedmih flašek, se pravi ta Vina in Radenska, je pa tudi malo bolj horizontalno postavljen in je pa ideja je pa bila, da tudi Color Mode je narejen v nekem tak, kak je bil Ektar, Kodak Ektar, stari film, ne, to, kar je. In tam smo pa delali recimo, da je ta film iz od Grossmana, prvi slovenski film, ki je, in smo šli na isto okno, isti pogled, ne, in smo to cerkev bi si ta pogled naredili v štirih slikah, se pravi, prva je Grossmanova, zadnja je pa čist moja, vmes pa Blende. In je zanimivo, ker je na tej ulici, ne, še vidiš, da so skoraj žlebovi so na istem mestu, se pravi, to je bilo 1905 do 2023, ne, ali 2022, ne. In je, bi si smo probali prav na tem oknu, s tem, ka, jaz sem imel 50 mm, 50 mm sem imel, on je pa mogel neki objektiv imeti neki 40, ko je moglo biti, ko je malo drugo, ampak pravi, ne, zanimivo. Ste pa želeli po ustvariti, ne? Ja, definitivno, ne, ko gremo to, kaj je zdaj ta zgodovina, ne, ker recimo, to mi je zanimivo, ko Prlekija ima ogromno, bom rekel, vrhunskih stvari, ne, od Puha do, ne vem, Trstenjaka, do Kovačiča, resno ogromno nekih Miklošiča, ne, vrhunskih stvari, ki pa niso integrirane v, ver tudi Grossman pa to, ne, ki pa niso integrirane v neki, koncept v bistvu, ne? Promocijski ali pa turistični, se pravi, ne vem, če bi Primorci imeli to, kaj je, to, kaj ima Prleki, bi z tega naredili vesoljsko ladjo, ne, kako oni znajo zgodbo strukturirati, ne, mislim, predavati, ne, kaj je vse to njihov nono naredo, ne. Bolje prepuščeno raziskovanju, ampak tu pa je, mislim, od jezika, do, mislim, res sem te vrhunski intelektualci, ne, in tudi veliki kmetje, ne vem, Kasač, mislim, resno, ogromno, tako bom rekel, tudi svetovno pomembnih stvari ima Prlekija, ki pa ni nekako integrirano v ta, je neki national feeling, ampak sami za sebe, ne, ampak, no, to je ta, potem to so je Prlekija. Ja, Ostrige je pa čiste, to je pa čisto noroz bila, to je pa bilo, meni je, sem šel v Ostrige čisto to, kaj so mi všeč, ne, in je, sem nekako naletel na to, kaj bi si Ostriga podobno vino, ne. Ko bi se obstaja par vrste, pa so lokacije, ne. In potem sem začel te lokacije odkrivati, obiskovati tudi. In je bil si pole pa bila korona, ne. In je ta distributor, ena logistika iz francoske tržnice, iz pariške, ne, Rungis. In je bil si ponavadi lifrajo samo gostincem pa profesionalcem, ne. In ker niso imeli dela, so se bili pripravljeni lifrati tudi takšen, kak sem jaz. In tudi sem te naročil in sem sprobaval in razvijal recepte. In iz teh različnih zalivov pač naročil te Ostrige, sprobaval in tako je bi si to nastalo. Je pa zanimivo, ker Ostriga bi si zelo ena izjemno koristna in bi si to superfood, ne, danes lahko povemo. In je za morje pa za ohranitev narave je izjemno pomembna, kaj je zdaj, žval ali kaj je to, ne, in obstaja ogromno, recimo v Angliji pa to obstaja ogromno inicijativ, kjer vračajo Ostrige v zalive, kjer so nekoč bile, zato ker v 50-ih letih 20. stoletja je recimo populacija teh evropskih Ostrig je padla na 5% zaradi ekologije, mislim, ne varovanja morja, zaradi neke kemije, s kjer so se čovni
čovni barvali in to se bi se zamenjuje in dejansko spet Ostriga postaja neki, neki zelo pomemben element, okoljski element. Po drugi strani pa je zanimivo, da ga tudi odkriva, da je spet odkriva tudi mlada generacija v gastronomiji, se pravi, postaja tudi spet trend v tej prehrani, zato ker, kako pravim, je kot vino, ne, se pravi, ti imaš, tako je pri vinu pravijo teroar, ne, tako se pri Ostrigah imenuje meroar, ne, se pravi, odsev, odsev, okolja, v okolja, katerem narastejo. Ja. Ker pri Ostrigi res ni nobene, nobenega posega več, ne, se pravi, ona dejansko, ene so bolj sladke, ene so bolj slane, tako. In to pol z kombinacije z vini ali pa z nasplošno s pijačami, blazno zanimivi, zanimivo postaja. Nekako je pozabljena, ne? Ja, ampak definitivno, ja, tako je bi si en takšen, rekel, malo odpor, mislim, ni odpor, ampak jasno je, ne moreš, nimaš priložnosti priti v, z njimi v stik, ne, pol, ko smo bili v Franciji, pa to, ko smo obiskovali te, te lokacije, je pa bi si, tu gre za eno klasično kmetijstvo, ne, in on je skoraj, to je pač trdo delo, ne, se pravi zelo, ne, kot, pač kot je plima pa vseka, to je, ne, na 6 ur se menjajo, oni grejo ven, ne, in ko, pol, ko je vseka delajo, in pol, ko se morje dvigne, se spet vračajo. Zelo klasično, klasično, ne? Tako, in njim ni jasno, kam mi hodimo tja gledati, tako, to bi zdaj, tako, če bi rekel, da bi hodijo oni turisti sem gledati, kak kukuruza rase, ne? Ja, mislim, ali pa se bučnice za, tako, prebirajo, bučne, ja, ne? Mislim, to je, a potem, če je pa še, ne, Balkan Express, kuharica z vonjem in okusom, in pa seveda še Beograd. Ja. Balkan Express je knjiga, kjer so bi se zasnovali skupaj z Valentino Smejn, mislim, idejno. In je bisi bila spet ta nek, je bisi samo zaenkrat samo v slovenskem jeziku, ki je pa bisi spet ta neki balkanski flair, če lahko rečemo, ne, da se prestavi v neke te, spet mogoče malo izven stereotipov, ker kaj je zanimivo pri balkanski kuhinji, ki je bisi zelo brezmesna. Ne? In v osnovi so te jedi, ki se je kasneje začelo meso dodajati, so bile, ne vem, neke fižoli, krompirje, te gibanice, ne vem, cicvare, proje, ne, to so bili zelo bazične jedi, tako neko, tako kako pri nas, ne vem, dodole, ne, zelo primitivne, bilo že skoraj, ne, lahko rekel, ker je pač, jasno, ne, ljudje niso imeli, ne, vsak dan mesa in to. Vsekako. In to se je bisi zdaj v zadnjem času se je začelo, ne, začelo meso rind vse te jedi, ki so, ja, ki so, ja, tako. Ja. Po drugi strani pa tam Balkan smo nekako probali zaokrožiti, tudi da obstaja ta, se pravi, ta morski del Balkana, ta sladkovodni del Balkana, ta, ne, in to. Da niso vse, ja, samo čevapi, ne? Ja, tako je peč, spet je stereotip, da pridemo na, ne vem, da so čevapi. Na golo mesa. Da so Balkan, ja, čevapi, ja, ampak ne, daleč od tega, ne, se pravi, čevapi so, rekel, najbolj popularni, ali pa čevapi pa burek, lahko rečemo, ne, so nekako najbolj prepoznavne jedi tega območja, ampak se spet je ta isti problem, kako smo na začetku rekli, se spet samo na to fokusiram in je ogromno drugega, ki je zanimivega, ostane v senci zaradi tega, ne. Definitivno. Ja. Zdaj moramo pa omeniti Beograd, kuvar, kukbuk, das kukbuk. Ja. Slovenski knjižni sejem pred dnevi se je končal, tudi tam je bila knjiga predstavljena. Ja, bisi je bila tak, zdaj bom rekel, to je bisi ta artbook print je imel na svojem štandu, drugače ni bila. Je pa bila knjiga predstavljena na Wine Vision, se pravi na sejmu Wine Vision by Open Balkan v bisi tle, uradna predstavitev je bila v Beogradu. In tu smo bili, se pravi, v oddelku, to je bisi en največjih vinskih sejmov zdaj postal na tem področju. Smo bili bisi v sekciji Food Vision, se pravi, ideja, ali, mislim, vprašanje, ali je lahko balkanska kuhinja naslednja velika
velika tema evropske kuhinje, tako kot je recimo skandinavsko postala v zadnjih letih. In to je meni zanimivo, ker mislim, da je tle potencial, sicer malo nas še karakterizirajo, ne glede tega, da bi se lahko združili, ker bi si ta nekako združuje, se pravi ta bližnji vzhod, pa sever, ali pa če povemo Avstro-Ogrsko, pol vzhodno evropsko, mediteransko in je. In pač Beograd je vzeti zato, ker je na nekem presečišču teh tradicij kulinaričnih. Po drugi strani imajo tudi neke, rekel, oni še vedno gojijo neko, ne, rekel, iluzijo, ampak to, da kaj je domače, kaj ni domače, ne? Ker če povorimo pač v tem domačem, pa tem, kaj identiteta nekega prostora, ne? Če vzamemo z evropske kuhinje ven, to, kar smo dobili iz Amerike, ne vem, paradižni krompir, fižole, koruzo, ne, kaj nam ostane, ne, po drugi strani pa, če iz ameriške kuhnje vzamemo to, kar so recimo Evropejci prinesli tja in je, ne vem, Nemci klobase pa hamburger, mislim, burger, ne vem, polžidi, brisket. Ja. Srbi oziroma Balkanci čevape. Ja, ne, se to nekaj in to je zdaj, ne, in to je spravljen, bi si, kulinarika so migracije, ne, to je ta, se pravi, in zato je Beograd zanimiv, ker je na, tako bom rekel, in geografsko, in tudi časovno, ne vem, če ste bili zadnje čase tam, ja. Beograd je tudi časovno na stičišču, on je, ne, tam vidiš, bom rekel, na eni fasadi, kaj se je v stoletjih dogajalo, ne, in tudi geografske in ima potencial, ne, definitivno, zato smo bili se izbrali Beograd, tudi ta svoj avtor je Ivan Čanović, on je, to je zanimivo, on je bisi iz tega kruga dvojke, kako pravijo, ne, z ožjega centra, aha. Srb, ki živi v Berlinu in je vegetarijanec, ne. Zanimivo. Ne? Tak, zanimivo. Tako da zelo atipično, ampak glis, spet malo ta, ne, on bisi kot insider pogleda, tako od znotraj kot od zunaj, pa jaz, kot ko gledam od zunaj, pa skozi neko to širšo sliko, ne, te, stok smo dali tudi recimo večno vprašanje, kakšna razlika med ribljo čorbo, pa ribljim paprikašom, ne. In ja, to je bisi druga, to je vnotraj knjigi, ampak bisi, paprikaš se kuha, to je od Baje na Mađarskem, se pravi na 100 kilometrih zonove, ne. In spet imamo to nekaj, se ti reka zliva in se Sava in tam ima še 23 rek, ima Beograd pod zemljo, ne. In ta preplet tega, ta patchwork, ne, se pravi, in tudi meni je zanimivo, ker recimo feedback od Srbov, ne, ko so vsi rekli, bisi je zelo dober, ker pravi, ja, to je, se pravi, ta knjiga nima nekega čistega ritma, ampak ima ta kaotičen skos, je nekaj malo drugače, nič ni 100%, no vse posedi vidiš še nekaj nazaj pa naprej in pravi, ja, to ste dobro ujeli ta, kako pravijo, genius loci, ta spirit of space, ne. Ne, je pa zanimivo, ker, da če gledate jedi samih, meni je ta pogača, ne, se pravi, ta kruh, ne, in to se bisi začne ta, to je ta breaking, ta ideja breaking bread, ne, to je še z judaizma izhaja, ne, prelomiti kruh, deliti kruh in pravi, ne, če si ti, ne moramo biti sovražnika, če si delila kruh, ne, in ta ideja breaking bread je bisi vseh kulinarika, tle se bisi kulinarika začne, ne, ko ti bisi sedeš za mizo in to je tudi recimo na sejmu smo bili Tomaš Kavčič, ta dobitnik Mišelinove zvezdice, on tudi predstavljal, smo bili on pa Sašo Dravinec, in je to, ne, on je tudi to izpostavil, da bisi kulinarika vedno združuje, ne. Kaj pa v bistvu hrana pomeni za vas? Je to način preživetja, umetnost, most med različnimi kulturami, kaj je tisto najbolj vaše? Jaz zelo cenim ta, bom rekel, splošni nivo kulinarike, ne. Se pravi, to, kar ljudje jejo, kaj dobiš ti v neki državi, se pravi, da je ta srednji nivo z visokem nivoju, to recimo, ne vem, Francijo, če greš, pa v Italijo, to je neko navadno paštico naredi in je super, ne, in je vsem štima. Je pa res, da je bisi to pač odsev neke tradicije, se pravi, kako ljudje se izobražujejo glede tega, kaj jedo, ne. Mi vemo, ne vem, imamo te, še vedno to
bazični okus, ki vemo, kako mora biti krompir, pa kakšna paprika. Je pa res, da ko so Francozi začeli z Nouvelle Cuisine, ne, s to neko visoko, ne, novo kuhinjo, se je pri nas začelo mešati v vse jedi vegeta. Ne. In vegeta, bisi, to je dansko več, v kulinaričnem smislu, več škode naredila kot heroin, ne, sigurno v populaciji. To je dve generacije zastruplo, ker je navadilo na ta ojačevalec. Specifičen okus, ne? Ta mononatrij glutamat, ali kako se pravi, ne? In je to ojačevalec okus in imamo, bisi, ogromno, kar srečate, da so jedi preintenzivne, ali v začimbah, ali v sosih, ali teh, ne. To mi je zanimivo bilo, sem enkrat menil prav s tem Jukijem, ne, ki prihaja v Mursko Soboto, on je Japonec, mislim, ali kaj po, ne. Pravi nekaj, recimo francosko kuhinjo, ta hot cuisine, ne, se pravi visoka kuhinja, je ogromno pobrala, ker francosko kuhinjo v osnovi je zelo ruralna, zelo bazična, ne, imajo piščanca, krompir, ne vem, kaj imajo. In oni so ogromno pobrali od japonske kuhinje, ki pa zelo dejansko pušča osnovnim sestavinam osnovne okuse. Ne? Uh-huh. Se pravi, oni, ne vem, ta bograč, kak mi imamo, ko vse not namečemo, ne, ali pa te gulaši, ko se vse neki, okusi spajajo, je pri njih bisi vsak okus ostane enak, ne, in tudi rezanje, ne, zelo njihovo tehnično, ne, če gledamo japonsko kuhinjo, zelo, in pravi, ja, ker to je bisi dejansko z religije, ne, ker oni bisi spoštujejo, to je obred, ne? Tako, oni spoštujejo neko sestavino, ker je to, kako pravi, en soul gre v drugi soul, se pravi, ena duša gre v drugo dušo in zato je, ne, in oni bisi okus sestavljajo s sestavljanjem različnih okusov, ne, neki gastronomski in ne z umetnim popravljanjem. Ja, ne pa z umetnim popravljanjem, pa pol z boostanjem nekega, ne, se pravi, kak, če bi rekel, nekih gulašev pa tega, ne, se pravi, da se enotno mečeš, pa pol kuhaš. Tudi pri teh ramenih pa to je, ti dejansko skupni okus dobiš iz različnih sestavin, iz primarnih okusov različnih sestavin, ne. In to je bi se ta ideja, ne. No, zato to mi je zanimivo, ne. Torej, je pa tudi bolj umetnost, ne? Ja, mislim, se to je, in tudi pri kuharjih, recimo, ko gledam, ne vem, jaz sem malo rad, ko gledaš ti neko rut, neko šolo, recimo, če gledamo, ne vem, čist pribarno, ne vem, tiste, kaj so že, tačke v omaki, ne, kako jih pri rajhu tudi dobimo, ne. To je recimo ena zelo taka, velika jed, ne, pa v svetovni kulinariki, tu imamo recimo Rut, ne vem, Pierre Kaufman, Marco Pierre White, Gordon Ramsay, ne, ampak je zanimivo gledati, pri tej isti jedi, ka, ne vem, kaj je Pierre Kaufman naredil, ne, pa je pol, ko se je učil od njega Marco Pierre White, pa kak je on to jed po svoje naredil, pa pol recimo Gordon Ramsay, ko se spet od njega učil, ker ima vsak dodaja nekaj, ne, in samo se pa vidi ta šola, ne, se pravi, in to je zanimivo, ker pri teh kuharjih, ki so, to so bisi vsi na high nivoju, je, se vidi ta, kdo je od koga kaj vzel, ampak ne, in to se ne skriva, ne, jasno, ker danes se recepti več ne skrivajo kot včasih, ne. Ampak je bisi vsak ima pa te nadgradito in to je tisto, ki nam pa spet odpira neko novo, obzorje ali pa ne, in to je zanimivo. Niti ne bi mogel reči, v vsakem segmentu, ne vem, na nekem kiosku lahko dobiš nekaj dobrega, ali pa v neki bistro kuhni, ali pa v stari gostilni, ali pa v neki Michelin star kuhni. Ne. Je pa problem, ko pa, mislim, tukaj to treba nekako uzavestiti in ko hoče neki kuhar, pa ne vem, vseka zna na enem morskem listu 15 tehnik sprobati, pa vidiš, to pa brez veze, ne. Pa brez veze, ne, ker moraš imeti ta občutek, ali greš, ne vem, z neko, se pravi, bazično sestavino, pa jo na različne načine delaš, ali pa greš, ne, neke kontraste delati, pa pol pairing z vajnom, mislim, z vinom, pa to in je, ne, to vidiš te tisti džezi, ne, ampak če štima, ne, če pa ne štima, je pa
Ne, tak, mislim, tako da težko povem, ne, meni je ena ciganska pečenka pri Miški Baranji, ne? No, samo malo, evo. Mi je glih tako dobro, kak pa ne vem, neka, ja. Kako pa se odločaš, recimo, kam boš šel jest, ko si nekje turist? Gledaš Google review-je, gledaš, koliko avtomobilov je zunaj pred gostilno ali malo vseeno pogooglaš, pa dobiš nek vtis, pa se odločiš, tu bom pojedel svoj obrok. Je naš kolega, profesor Janez Balažic, ne, umetnostni zgodovinar, pravi, da je treba, ko se odločaš za gostilno, iti vedno v prvo. Ne. In to v prvo je še skozi bil. Da boš rekel v kuhinjo. Ne, ne, v prvo gostilno. Ja, ne, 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 v prvo gostilno. Ne. Tako, mislim, ja, to dejansko, ko smo šli v prvo, se je v 90% izkazalo, da štima. Ne. Drugače pa ja, malo pogledaš, kaj je tisto, ne. Kaj je, mislim, njihovo značilno. Definitivno je skozi tržnica. Tržnica je tisti orientir, ne. Pa von, mogoče kdaj. Okoli tržnice se vedno kaj dogaja, ne. Tako da, drugače pa ne vem, včasih imamo kake te ideje oziroma že na Google naprej, pa vidiš, koga bi rad probal, pa ne vem, kaj nekdo po neki jedi znan. Ampak ja, te turistično preveč obremenjene destinacije pa to ponavadi zgubijo neko prvinsko. Skozi je nekaj takšen kakšen kiosk ali pa nekaj takega, ki nima table, pa to, ja, to je skozi ja. Neka. Pa ko vidiš, predvsem pa je zelo pomembno, mislim, najbolj dejansko pa vidiš po teh čisto domačini not, ne. To je vedno, veš, to je vedno ziher varianta. Če imaš ti ne v Toskane, ko se tam trije strici sedijo zunaj ali pa v Barceloni, je tudi ena, tam v Barceloneti, no to ena že skoraj, ko nima te tapas, ampak mislim, to je, pa tržnica recimo, ja, to v Parizu tudi tržnice, te stare, ko so, mislim, to dela, ne. To, kaj pa ja. Doma v Prekmurju, kam rad zaviješ? Odvisno, najverjetneje, kaj točno, kaj želiš jesti, ne? Pa dobro, se v Prekmurju ne vem, kaj nekega široga, bi si vse, ne, tako bom rekel, ne vem, meni je, ne vem, tako bom rekel, raj kot kodle, definitivno, dobro, zdaj so Franci so naredili super zgodbo, Miška, definitivno še eden, ki vztraja, ne, Baranja, ki vztraja na teh starih, jedeh, ne vem, Črešnjevci, kaj je že, Matej, ko dela. Bi lahko rekli, da bi ravno z Baranjo odšla še taka zadnja prekmurska krčma na nek način, no? Ja, žal, ne, žal, v bistvu, ni te neke, bom rekel, starih zgodb, mislim, starih se to. Starih zgodb je, ne, kibi, samo nekoga, ja, ki bi to naprej. Ja, ne, te rekel, gostilne, ki so včasih bile, ne, zelo popularne, so se, je veliko padlo, tako da, tudi v Lendava je zelo zanimivo, ne, bi lahko bila gastronomsko, ne, imajo izjemen potencial, tudi zgodovino, pa nekako, ne, to, ne, Prlekija, izjemno zanimiva, ne, tudi, da potencijala je, ne, nekaj potencijala je, zdaj pač to je vprašanje dejansko, ker kuhinja je, ne, je trdo dela, ne, pa to, ne, če ko so več generacij skupaj, moraš imeti resno dobro živce, da zdržiš, ne. Je pa res, da se tudi zdaj nekaj odpira, ne, Bine je prišel na Goričko, pol Gerkeši delajo, zdaj Den je šel v Oazo, še, mislim, imamo premalo imamo na tem nivoju, se ne rabimo v nekih Michelink pa tega, ampak da se ta splošni nivo, da se dvigne, ker si pol si destinacija, pol, se pravi, turist ne bo prišel, ali pa neki gastro gurman ne bo prišel sem, da bo šel v dve gostilni. Ja, ne? Ali pa da bo jedel pico, ne? Ja, to pa tak, ne. Dobro, pico pa to, mislim, mogoče bo prišel na Lignje, ne, kao verjetno se Lignje pa največ poje v Prekmurju. No, ne? Ravno ja, to imam eno vprašanje, ja. Skoraj vsaka gostilna v Prekmurju, ne, jih ima na menijo Lignje. Ja. Cigansko pečenko je denimo težje najti, tudi vampi, recimo, so ena taka eksotika ali pa bograč, ja. Da ga poješ za malico, recimo.
Če gremo preko meje, uporabijo recimo, pa je normalno, da imajo tam gostilne na jedilniku domače jedi, pa tudi v Avstriji recimo pohan picek, fižol, klobase na vsakem koraku. Še iz bučnega olja delajo na nek način večji brand kot tukaj mi v Prekmurju. Zakaj je tako po vašem mnenju oziroma po tvojem mnenju? Zdaj, glede brandiranja teh klasičnih jedi, sem jaz malo skeptičen, ne? Zato, ker pač, če nekdo nekaj, ne vem, že 1000 let kuha, pa zdaj to pove, da to ekstra tu. Zato, ker, kako pravim, gastronomija je submigracija in ti dejansko, če nekaj zafiksiraš, ti onemogočaš, da bi se ta produkt razvijal, ne? Bom rekel, zdaj, ne, Bosanci so zdaj zaščitili sarajevske čevapče, mislim, ne, in to je kaj absurd. Tudi mi smo krajinsko klobaso slovenci, ja, samo dobro, ne, recimo, mi smo vedno krajinske klobase rekli krajinska klobasa, v Sarajevo pa noben ni rekel čevapčičem sarajevski čevapčiče, ne, nikoli se niso, ne, so čevapi, čevapi, in zdaj ti zdaj dejansko, kaj pa je zdaj tu za tehnologije, nič, ne, zmelješ meso, pa to, mislim, zelo, spet, zelo primarno, ne. In kaj pa zanimivo so pa, ker niso mogli tehnološko zaščititi, ker ni nobena znanost, ne, so pa geografsko zaščitili, ne, se pravi, zdaj lahko Sarajevo, pa še ne vem, par, dobro, to še ni evropska zaščita, to je njihova, ne, par vasi okoli delajo sarajevske čevape in, mislim, čemu je zdaj to namenjeno, ne, namesto, ne, se pravi, to pomeni, da sarajevski čevapi ne bodo nikoli pica, ne, ni put pica napolitana ali ne vem kaj, ne, ker ne bodo, ne, to je, in te zaščite so tak, so dvorezne, ja, sicer tu nekaj denarja se dobi, pa te ljudje, ki to so zraven, ja, fajn je, da se ta tradicija nekaj zaščiti, samo če nimaš ti substance, pa nima smisla, ne, in to bi se, zdaj, Avstrijci, njihova, oni so bili zelo podobni kot, kot je pri nas, s tem, da je pa pri njih ta, še vedno ta, rekel, ta nekši tradicija, družinska tradicija in to mogoče tudi, Balžic me je to Janez upozoril, ker mi imamo to je bi se razlika med avstrijskim pa med madžarskim dednim upravom, ne. Se pravi, ko v madžarskem je šlo vse na iste dele, ne. V avstrijskem pa na prvega sina, se pravi, da se je, in ne, če vidimo tudi njive ali pa ne vem, kmetije, vidimo, ne vem, tudi na Prlekiji recimo, so večje, ne, kot pa, in v Prekmurju se je pa vse samo delilo, ne, na enake dele in to je avstrijsko, je malo to nekaj, pač se grunt ne tala, ne, in je, bisi, in je, zato se mogoče te družinske tradicije več, ne. Ja, Mađari so pa tako, oni so pa bili pač ta vzhodni blok za železno zaveso, oni se pa zdaj spet, ne, probajo zavedati, kaj so bili, ne, mislim, ampak, ja, je pa res, da na Mađarskom... Je pa dejstvo, da oboji držijo, ne, tako, ja, je pa, v spredju, ne, tako bisi, Avstrijci zaradi te logike, Mađari pa bolj zaradi, ker so, bisi, še vedno toliko ne raz... Mislim, ne rekel... Si želijo mislim, več še vedno imajo tudi, cveto, ne? Oni imajo, recimo, ne vem, mađarsko, tudi šole, gastronomske izjemno dobro, tudi Mađarska je na Bocuse d'Or, pa teh, ne vem, med 10 državami evropskimi, ki nastopajo, ne, mislim, oni imajo to gastronomsko tradicijo in recimo oni imajo tudi v primerjavi s Prekmurjem, imate veliko sladkovodne ribe še v kulinariki pa tega, ne, tako da, ja. Še eno vprašanje, Soboško. Bi lahko rekli, oziroma rekel, da je langaš tukaj na Zvezdni ulici še edina prava taka soboška street food hrana? Ja, upam, da ja, ne. Mislim, to je tisto, kaj je še, kaj langaš pa tisti pomfri, ne. Fajn masen, ne. Je pač, to je dejansko generacije soboške mulerije prehranilo, ne. Veste, koliko let je, da smo prvi McDonald's dobili, ne, se pravi, mislim, kaj koliko 70 let po preden od ustanovitve ali koliko, ne, smo mi prvi McDonald's dobili in, ja, zdaj nove generacije, mi smo še odraščali z Langaš barom, ne, te nove generacije pa so pa... Pa se mi zdi, da mislijo, da je više kulinarike burger, ne. Ja, se to je to, ne, in to je zdaj, ne, to je pa burger je pa spet zanimiv, ker je prišel z Nemčije v Ameriko in izvožen nazaj, ne, in to je, ja, sicer, jaz kot gledam recimo pri naših, mislim, pri tej novi generaciji pa več niso niti tako, so že imajo ene druge, ne vem,
Tukaj na Dunaju, recimo, kaj gledam, ali pa to se už nekakšno azijska, ali pa to, res je, ne? Res ne. Ni več ta burger pa pica ultimativni, ne? Narekuje ja. Tudi malo ja. Tudi socialna omrežja in ja, tako, ne? In oni so tako povezani, oni zdaj niso tle povezani, ne? Lokalno, oni so povezani s kakoli, ne? Definitivno, je pa res, ja. Da je to bisi dobro pa slabo, ne? Pridejo, ne vem, kaj so hodili na neke cmoke, ko so neki začeli delati na mislim, cmoke, ja, ja. Te so, ne vem, kje je najboljši preferhat, kako je najboljši kebab na Dunaju, ja. Te hodijo v neke azijske. In to je, pač njim je svet ravna plošča, ne? Just click away, ne? Fajn je, če ja. Prvič neko tako tradicionalno ja, ja, za ja. To kulturo jed provaš, pa da je vse dobra, ne? Da ja. Če prvič mislim, ne se... rečeš ti Japonci, recimo, pa ja. Jejo zelo zaničevano, ja. Ne? Vse to je glih to, kaj ti si, bisi s tem si ti nekako tudi dejansko širiš obzorje, kako bi rekel, tanjšaš, mislim si, ustriš si okus, ne? In, te znaš prepoznati, ja pa res, kaj bi si to, kaj pa se te doma skuha ali pa te naše domače jedi, pa, to pa gre skozi. Ja. No, to si zdaj super navezal na naslednje vprašanje. Kaj pa je tako po Fišerjevo, sem jaz imenovala, sploh prekmurska kulinarika, kaj je tisto, katera jed najbolje predstavlja po tvojem mnenju? Prekmurje, prekmurska gibanica, bograč, ciganska pečenka, langaš? Meni, za mene osebno je recimo je bujtorepa, nekaj takega, ki redko, sicer to glih, ko sem bral te knjige o teh imigrantih v Ameriki, recimo 97 Orchard Street, nekaj je, to je zanimivo, ko so, ne, so bili Židje, Italijani, Nemci in Irci. In Irci niso nič prinesli, samo pesmo pa nekaj niso nič imeli doma. Ne? Niti viske. Ne, ja, pesem pa religijo, ne. In so oni recimo tam, recimo corned beef, ne, se pravi, da so ljeno govedino, so oni vzeli z krompirjem sukelo za svojo jed, ki je pa doma niso imeli, ne, to je bisi njihova identiteta, ne. Mm-hmm. In te se, pri vseh teh jedeh je bila kaša not, ne, recimo tudi drugih, ne, ne, Nemci so ta, kaj je že, krauthobleri so bili, ka so ribali zelje po hišah, ne, in so kislo zelje tudi prinesli, ne, in recimo v teh, eno, če se je kaša uporabljala za gostitev, ne, jedi, in te, sem, meni pa to je naša bujtorepa, se pravi, mi damo na konci, damo proseno kašo, ne, tako. Noter, in je bi si potem, se pravi, kako pravi, to je ta, old world dish, ne, se pravi jed, ne, pa tudi začimbe, ne, zelo enostavne. Tako da meni je recimo bujtorepa mi je super. Ko sem pa razmišljal enkrat, mislim, ko sem neko tudi neko temo delo v evropski kulinariki, kaj bi bilo, kaj pa tako se mi pa zdi, da je regrat. Regrat v solati, da je zelo naš, ker to pa res, ne vem, če se kostanje, ne vem, imate na Korziki, pa ne vem, mak imate v Estoniji, pa ne vem, kaj se mi pa, ne vem, ta regrat v solati pa res nisem, zelo redko vidiš, da ima kera in se mi zdi, da tako najbolj slovensko ali pa najbolj naš celo z bučnim oljem, ne, bi pa lahko regrat bi pa lahko bil to tisti, ja, bi je neke taki, neki taki, res je, ja, predvsej tako nezanimiv deluje, ne, ne ja, prodaja se ja, ga, ja, ne, ja, ja, ne tako pozabljen, ja, oziroma pač... Tako da to se mi zdi, da recimo, če je neka, kaj bi bilo, nekaj pač te pohane, imaš vse posod zelje, imaš od Skandinavije do Turčije, si ne. Si pregoščiš ja. Kaj, kak je pohan šnicl na Dunaju? Ja, definitivno, ja, to je pač... So najboljši na Dunaju, tako po tvojem okusu, kot to vsi pravijo, ja. Ne, dunajski šnicl. Ja, Dunaj, mislim, sigurno so najdražji, zdaj ne vem, če so pa najboljši, ne, ker zdaj so že, ne vem, te taleči in te imaš, zdaj že imajo celo dramo, ne, ali v olju, ali v... Aha. Kokosov in olje ali v masti, ti ga lahko naredi. No, spet, ne ostajajo pri tistem, ja. Ne, samo, ne, samo to je specialna turistika. Želijo zadovoliti, ja, samo je pa, vse. Ne vem, to pa krompirjeva solata je zdaj že, mislim, ko prije na 35 evrov tako, v centru, tako da to so že, oni so z tega šnicla naredili. Ja, mislim, znajo ga, definitivno. Se to je tako pri pici, ne? Zakaj Italijani najboljšo pico delajo? Mislim, sto, samo ne dvigujejo, pa po drugi strani ja, tak se, cene, ja, ne? Se rodi, pa je že bil foter, je pico pekel, pa dedek tako. Je pico pekel, pa če v treh generacijah ti nisi se naučil pico peč, te res nisi skoli talent. Nisi ne? Italijan, tak da, ne? Če ti tako. Vsak dan 100 pic pečeš, pa 30 let, ne?
Vse nekaj že te nekaj prime. Že ne? Zdaj pa od pice greva malo bolj k zdravi prehrani. Okay. Kako pa se zdrava prehrana in prekmurska kulinarika, kako prehajata z roko v roki? Recimo pečenje na masti, ne, na svinski masti, pa rdeče meso. Ne, zdaj, vse, veste na, vse veš na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, bi nekomu že... se kakšni signali ne, sprožili rdeče luči, da to pa ni zdravo. Ne. Ja, samo vprašanje, kam te, ko si signali sprožijo, pol grejo na malcu. Ne. ja, vse besi, vse imamo. Ne, se recimo Ajda je superfood. Ne. Recimo Ajda se vrača v kulinariko in je resno, resno mislim, izjemno kakovostno živilo. Ne, in če gledamo, spet tega mesa je ogromno bilo, samo To je bilo spet z tega, ker je na eni strani ni bilo in se vedno meso se je, rekel, želeli so si ga, tako ne? Se je bolj potenciralo, ja, kot ja. Je pa bilo. Zdaj, ko imamo pa izobilje, pa ja, imamo tako, tudi mesa pač to, ampak zdaj, imamo ogromno zelenjave, recimo tudi bom rekel, nekih teh zelišč, mi smo enkrat šli s tem zeliščarjem, ne, za eno turo in ja, bi si sploh si ne predstavljamo, kaj pri nas vse raste. Ne? Raste ne? Ker recimo Skandinavci so pa prav z tega naredili vrhunsko zgodbo, ne? Se pravi vrhunsko gastronomijo. Ne? Faroe Island, Cox restauracijo na Ferskih otokih, ker tam pa ni, tam pa imajo eno ovco, pa eno repo, pa neke te, ne? Ker imajo, ne vem, 3 mesece imajo vegetati, mislim, ja. Kaj raste. Ne? In je, bi se samo treba mogoče malo bolj zazreti to, kaj imamo, V naravo, ne? In iz tega, ja, in iz tega, ker ja, meso je pač je prisotno in je pač tudi procesirana hrana, zato ker je pač prilagojeno sodobnemu načinu življenja in dejansko cenam, ne, se pravi, če ne bi mi imeli živilske industrije, si marsikdo ne bi mogel v nedeljo privoščiti piščanca od tega, ker če bi vsi na tem kao ideji, kak bi mi radi, ne? Samo to moraš plačati, ne? Da ti bo nekdo pasel kuro. Ne? Mislim, tako da, ja. Živilska industrija pa v Prekmurju vedno bila zelo močna, tudi na zelo visokem nivoju in je pač to tisto, kaj je danes realnost. Ne? Zdaj, veliko krat pa potožijo predvsem vegetarijanci oziroma vegani, da v prekmurskih gostinah praktično ni neke izbire. Edino, kaj ti ponudijo, je pohan sir. Ja, se to je. Ja, pohan je v tujini drugače? Ja, mislim, to je spet eno z drugim. Mislim, ja, definitivno pač naša neka ta kulturna tradicija ni, samo, ne vem, kaj pa zeljove flikice, ne? Mislim, kakšen je problem, da narediš zeljove flikice, se to, ne? Ne? V bistvu ja, se tako... Ali pa, ne vem, ajdove palačinke, ali pa, ne, pač se da na slano, ali pa to. To je pač, to je dejansko posledica neznanja, pa malo, kaj verjetno, kako pravijo, noben ne dobavlja, ne? Ne? In ti imaš, bi si, vse sestavine imaš doma, vse sestavine imaš pred nosom, zakaj ne bi neke zeljove flikice, kaj pa tudi, ne, jasno, prleki dajo to zabel še not, ne, samo pa več ni tako vegetarijansko, ampak ni ovir, ne, ne vidim, zakaj ne bi ne, neki kuhar, ki ima relativno dobro znanje, kuharsko to naredi zelo enostavno, pa tudi zelo, tudi ja, tudi zelo, zelo dobro, mislim, lahko je, bisi, zelenjavni menu je lahko glih, glih primerljiv nekemu mesnemu meniju, tako da... Ja, se zdaj v zadnjem času se mi ja, zdi ja, vseeno, ja. Da je več osvečanja. Imamo buče, ne, se z buče lahko ti narediš čuda, ne, vseh teh sestavin. To mi je zanimivo, kaj je recimo na Dunaju prav ta Paul Ivič, ne, on je na gostinu Tijani, on je bi si dobil Mišelinko za vegetarijansko restauracijo, ne, in je izjemno uspešen in to je bi si isto pak hit, ne, kot ja, res med je. Drugimi. Ne. Res je. Ja. December je. Kako ga boš preživel? Kakšni so kaj načrti za prihodnost, če jih želiš deliti z nami? Se veš, da je ta mesec, se že vsi malo pogovarjajo, no? Kaj bi pa drugo leto, kakšne so želje? Ja, jaz imam zdaj še ta december. Zdaj smo to knjigo, ki je bila v Beogradu predstavitev, zdaj bi si jo rinemo na prodajna mesta. Ne, ker pač nekaj je v Beogradu se ustalo, ne, ko je se tam prodaja.
Zdaj, jaz, nekaj je šlo, se pravi, da treba bilo carino narediti za EU. Po Murski Soboti pač so te odprodajna mesta, pač Hotel Belmur, Expano, Kodela. Zdaj, v bistvu na Dunaju, 14. Imamo predstavitev na Dunaju v eni delikatesi, ki je pač ta prostor pokrivamo. Zdaj smo dobili tudi naročilo z New Yorka, z Kitchen Arts and Letters, ne, tam, kjer se že prekmursko prodaja, Odlično. da jim moramo lifrat. Se Tako da bo še pravi, precej podjeten zdaj ta ja, to se zadnji zdaj ta mesec. Ja. operativa, ne, se pravi, moramo to spraviti na ta prodajna mesta, pol je ta, Ivan je tako v Berlinu, tako da ta, tako bom rekel, first we take Manhattan, then we take Berlin. O, ja, torej, tako da, ja. Samo bo leto boš tako v Berlinu. Da, ja, ne vem, ne, to zdaj pač, tam sem, ne, pač to so te države, kjer se 23. se ustavi in je pol do 6. Je potem res je ne, malo podaljšano, ne? Ja, kaj, dobro, pa v tem pravoslavnem srbskem delu se še tam do 14. Tako da lahko potem iz Berlina greš v ja, Beograd. Tako, pa... Ja, tako da to bo, mislim, se s tem ukvarjam, mislim, ampak to je pravim, to je za zran, mislim, zran, tako da... Tako malo ja, tak da, ja, za naslednje leto bomo videli, ne, neka, upam. Neka bo. Neka bo, ne, moramo neke stvari zaključiti, ne, ampak pravim, je odvisno, koliko bo suporta na tem treba. Zato, ker to je pa spet, ne, to je pravim, ta Beograd je takšen križišče, kjer je, kjer se marsikaj dogaja in ima tudi neke, ne, ogromno je teh, ki so vezani na Beograd tudi po svetu, tako da Odlično. Moramo to oddelati, ne. Pričakujemo, ne, spet kaj dobrega, ja, vsekakor. Bo spet kak, kaj. Matej, hvala, ja. Da si se oglasil. Ja, hvala za povabilo, ja.